Poglejmo tekmo. 3, 2, 1. Ja, globoko, na tekmi smo. Kot rečeno, 8-3. Ris bi prav gotovo se razveselil tele zmage. Vemo, kako je bilo z njegovo motivacijo. Ampak danes se mi zdi, da so vsi člani in članice ekipe Jadran zelo motivirani in odlično nastopajo. Ris je sicer nežen človek, pravi, govori špansko. Imel je vrt v Ljubljani in gleda tudi telenovele. Ha, zanimivo. No, poglejmo, kako ima gre. V prednosti Rakli je Michael. Michael je pa, kot rečeno, vratar. Nogometni vratar, nogomet je njegova velika ljubezen. Je tudi model, fotomodel in je že tudi pri koncu tega poligona odlično z utežjo. Pa poglejmo. Mogoče je celo predalec skočil Ris pri tem na zadnjem, ampak vse je v redu, že tudi on iz vode. Medtem močno preko cele mize s prvim metom Michael, tudi z drugim, ja, in tudi Ris. Ta utešna jima je dala vetra, se mi zdi, za občutek. Poglejmo, kdo bo prvi zadev. Prvi je zadev Michael in tudi Ris. Skoraj istočasno, če bi bila to zadnja krogla, bi morali ponovno gledati foto finish, oziroma posnetke. Druga pri Borisu. Poglejte, kako je štartal, da je skoraj da padel pri pobiranju krogle. Tretji met v sredino, zelo lepo in blizu je bil. Blizu je bil Boris. Medtem cilja svojo drugo, Michael. Napeto je. Ja, pojo. Druga je zadeta pri Michaelu in kdo bo zmagal to tekmo? Oba grešita. In pa zgledalo je, da je že konec pri Risu. Ris je zmagal! Ris je zmagal! Poglejte skok v vodo. 9-3. Med žogo imajo.